Škoda v znesku okrog 10 milijonov evrov se je pokazala takoj v dnevih po katastrofalni ujmi. Največja škoda je na hidroelektrarni Formin in objektu ter na odvodnem kanalu. Spodnja voda elektrarne, katere gladina se je zaradi podrtja nasipa odvodnega kanala dvignila za dobrih 8 metrov, je povzročila popolno zalitje vseh vitalnih delov obeh turbin elektrarne in sicer prostora razbremenilnikov agregatov 1 in 2, turbinske etaže obeh agregatov in generatorske etaže do višine približno 1,6 metrov, na koti 200 metrov nadmorske višine. Novembrske poplave so tako bile prvi resni preizkus vseh elektrarniških pritiklin in celoten sistem ga je slabo prestal. Drava je pretakala po 3300 ali morda še kaj več kubikov vsako sekundo in stara struga pod jezom v Markovcih tolikšnega volumna ni mogla sprejeti. Zato se je, kot je znano, razlila po poljih mimo Stojncev, Muretincev, Male vasi, Gajevc in Placerovc do Formina. Zaradi velikanskih količin se je tot kar začela rezati svojo novo strugo in v njej uničevala vse, kar se ji je upiralo. Pri Forminu je bil njen pritisk že tako močan, da se je zajedla v nasip odvodnega kanala hidroelektrarne in ga nekaj 100 metrov dobesedno pogoltnila in odnesla, svojo močjo pa je načela tudi nasip na drugi strani kanala. Vsaj 10 hektarjev njiv in gozda je povsem izginilo. Teren je voda znižala na tem mestu tudi do 10 metrov. Ko je udrla v kanal, je dvignila nivo v otočnem kanalu in uničila hidroelektrarno. Ob tem je voda zalila še 37 hiš v občini Gorišnica, potopila 85 tisoč piščancev in uničila pravkar prenovljene piščančje hleve, zalila lovski in ribiški dom, odnesla eno od hiš ob kanalu in spodjedla še dobrih 10 kilometrov cest samo v občini Gorišnica. V sosednjih občinah je zalila še vsaj 20 hiš ter državno cesto med Ptujem in mejnim prehodom Zabrč. Zaradi poplavljene turbinske etaže na elektrarni je prišlo tudi do izlitja več kot 40 tisoč litrov turbinskega olja, zato je bilo v prvih dneh po poplavah vse delo posvečeno preprečevanju izlivanja olja v Dravo. Veliko pohvalo pri tem so si zaslužili. Osebje dravskih elektrarn, lokalna gasilska društva in vodno-gospodarsko podjetje Ptuj, ki je priskočilo na pomoč s svetovanjem in za vso razpoložljivo tehniko. Čiščenje elektrarne in odstranjevanje vseh posledic ujme sta namreč bili prioriteti dobrih 10 dni po poplava. Kljub temu, da elektrarna zaradi poplavljenosti ni obratovala, so strokovnjaki dravskih elektrarn Maribor že dan po katastrofalnih poplavah, ki so uničile tudi dobršen del 110 kV stikališča, izvedli prevezavo daljnovodov 110 kV stikališča hidroelektrarne Formin in tako omogočili nemoteno napajanje ptujske in pomurske zanke. Vodstvo dravske elektrarne je ustanovilo projektno skupino, ki ima cilj v najkrajšem možnem času izvesti sanacijo hidroelektrarne Formin in omogočiti njeno obratovanje in ponoven vklop v elektroenergetski sistem. Po neuradnih podatkih smo izvedeli, da družbi pa tudi državi zaradi neobratovanja druge največje dravske elektrarne skozi prste vsak dan spolzi slabih 150 tisoč evrov. Sicer so se v družbi dravske elektrarne odločili, da bodo zaradi optimizacije stroškov celotno sanacijo izvedli z lastnim strokovnim kadrom. Vsi zaposleni okrog obnove elektrarne Formin v tem času delajo po 10 ur 6 dni na teden in glede na zdajšnji potek del v dravskih elektrarnah ocenjujejo, da bo hidroelektrarna Formin oziroma njen prvi agregat sposoben za obratovanje že v prvi polovici marca letošnjega leta. Pod pogojem seveda, da bo zaključena tudi prva faza gradbenih del sanacije odvodnega kanala hidroelektrarne Formin. Naj spomnimo. Hidroelektrarna Formin je zadnja v verigi dravskih elektrarn ter druga po količini proizvedene električne energije in hkrati tista, ki ima največjo akumulacijo na slovenskem delu reke Drave. Elektrarna, dograjena leta 1978, je zaradi naravnih danosti tako kot hidroelektrarna Zlatoličje zasnovana kot kanalska elektrarna.
Izkorišča 29 metrov padca med Ptujem in državno mejo s Hrvaško in ima pri moči 116 megavatov, letno proizvodnjo 548 milijonov kilovatnih ur električne energije.